Nova 335 iz Back in the Action. Uživamo, kolesarimo že od polnoči, dobrih 10 ur smo prišli do Ljubljane. Kaj naj rečem, imamo se fajn, dobra družba, kompaktni, homogeni, spodbujamo in migamo Slovenijo. Ljudje nas pozdravljajo poti in neverjetno vzdušje med udeleženci. Super, enkratno vzdušje, polno super, tempo enkraten, super je. Tancov je dovolj, nekih še pride in res razmišljam, da bi drugo leto tudi ponovila, res to morate probati. Gremo še tistih 130 km do Portoroža, uspelo nam bo, yes! Bilo je naporno, ampak se je splačalo. Na cilju! Pušči se spomi, diagonalno letimo vsi! Traja sicer dolgo. Na koncu se je izredno splačalo in bilo zelo, zelo zanimivo, super.